Ja, celiakija je v bistvu bolezen, avtoimuna bolezen in genetsko pogojena. Če ima nekdo od staršev ali pa če imate v družini mogoče to bolezen, se je vedno pametno posvetovati svojim družinskim zdravnikom ob naprimer pojavu kakršnekoli nenavadne simptomatike, naprimer bodi si zaprtja, driske, bolečine v trebuhu, krvi na blatu, slabega počutja na splošno, seveda osebni zdravnik prva kontaktna oseba, razložite, da imate celiakijo v družini in vas potem lahko zdravnik pošlje naprej k gastroenterologu, torej specialistu zdravniku. Zdaj, celiakija je vseživljenjska bolezen, torej ko enkrat imamo postavljeno diagnozo, moramo biti na ustrezni prehrani, brezglutenski prehrani, ki je mimo grede edino zaenkrat znano zdravilo, ki vas lahko popelje v popolno remisijo. Torej, z brezglutensko prehrano mi pravzaprav zdravimo celiakijo, ne moremo jo pa ozdraviti oziroma pozdraviti, zaradi tega morate biti na tej dieti vse življenje, torej do smrti. Dieta, kot rečeno, je edino 100% zagotovilo, da boste ob ustreznem izvajanju 100% brezglutenske in vseživljenjske diete, oziroma jaz raje uporabljam termin prehrana kot dieta, boste se ob tem počutili lahko zdravo in živeli polno življenje naprej. Celiakijo pa lahko dobite tudi kljub temu, da nimate v družini pozitivne družinske anamneze. In sicer tipični simptomi za celiakijo so mogoče lahko še pri otroku oziroma dojenčku napihnen trebušček, potem pri nekoliko starejših osebah lahko tudi dermatitis, podobne težave na koži, težave z zobmi, naprimer z predvsem odstopanjem dlesni, pa potem lahko težave z izpadanjem las, krhki nohti in podobno. Pri aktivni odrasli populaciji pa je pri ženskah lahko predvsem tudi znak neplodnost. Torej, celiakija se lahko pojavlja v tisoč in eni obliki, zato tudi celiakijo imenujemo bolezen tisočerih obrazov. Celiakija pa ni tako pogosta bolezen, saj prizadene le nekje 1-3% populacije, torej nekje relativno mali odstotek bi lahko rekli. Je vrsta drugih bolezni, ki je bistveno bolj pogostejših, vendar ob omenjenih znakih je mogoče vseeno dobro opozoriti vašega izbranega zdravnika, da vas pošlje naprej na ustrezen pregled. Torej, kot rečeno, pri celiakiji je edino zdravilo, ki zaenkrat obstaja, 100% vseživljenjska brezglutenska prehrana. In pri tej prehrani moramo biti dejansko izjemno pozorni, ker že ena drobtinica kruha ali za eno noževo konico navadne moke v neki brezglutenski jedi lahko celiakašu, torej osebi s celiakijo, povzroča zdravstvene težave. Pri nekaterih lahko pride na primer do povišane temperature, do bruhanja, bolečine v trebuhu, tudi driske, pri nekaterih pa dejansko pri taki količini ne pride do nobenih težav, vendar to še ne pomeni, da ta oseba celiakije nima več ali da jo je prebolela, kar je med osebami s celiakijo zelo pogosto zmotno razmišljanje. Kot smo rekli, ko enkrat zdravnik potrdi diagnozo celiakije, nam ta diagnoza ostane za celo življenje. Torej, jo ni možno pozdraviti, lahko jo samo zdravimo. In pri brezglutenski prehrani seveda ne smemo pozabiti še na en pomemben vidik. Pogosto se zanašamo na prečrtan žitni klas, ki seveda nakazuje na to, da je živilo za osebo s celiakijo dejansko varno. Vendar ne smemo pozabiti, da tudi navadna solata, korenček iz našega vrta, jabolko iz našega sadovnjaka, to so vsa živila, ki so naravna in brez glutena. Če pa pri manipulaciji s tem živilom, naprimer korenje, prinesemo v kuhinjo, ga narežemo na nečisti deski, kjer smo mogoče ravno pol ure predtem rezali nek glutenski kruh, pride do kontaminacije. In ta kontaminacija pri tem korenju, ki je sicer na vrtu bil še 100% brez glutena, kar naenkrat postane kritično oziroma rizično živilo za osebo s celiakijo. To so kontaminacije, do katerih lahko prihaja v kuhinji, do katerih lahko prihaja v, ne vem, vrtcu, šolah, menzah in na vse te zadeve potrebuje oseba s celiakijo biti izjemno pozorna. Vedno mora opozarjati, ko pride v nek gostinski obrat,
In nažalost pravzaprav v Sloveniji tudi ni ravno velike brezglutenske ponudbe, zato je oseba s celiakijo veliko krat tudi prikrajšana pri kakršnem koli praznovanju nekega dogodka. In mora vedno za svojo prehrano razmišljati korak dva vnaprej, da si jo lahko potem pripravi in prinese s seboj. Podpora pri bolniku s celiakijo. Največji šok vsakega bolnika je, ko dobi diagnozo, da mu postavijo, da ima bolezen celiakije. Kaj pa zdaj? Včasih niti zdravniki ne znajo prav povedati ali pa na enostavn način razložiti, kako se znajti v tistem trenutku ali pa že tisto uro, ko gremo od zdravnika, moramo dobesedno spremeniti svoje življenje. V tem primeru smo v Društvu za celiakijo pravi naslov in pa po moje tudi prvi, ki bomo vsem bolnikom, pa tudi tistim, ki mogoče imajo težave, da nimajo celiakijo, pa imajo mogoče kako alergijo na gluten, tudi ti ljudje se lahko obrnejo na naše društvo, kajti vedno smo jim na voljo z vsemi informacijami. Če ne vemo odgovoriti sami, čeprav smo že mnogo let v društvu in imamo že dosti predavanj za seboj, vedno poiščemo kakšnega strokovnjaka, ki bo znal na to vprašanje tega bolnika, ki ima vprašanje, tudi strokovno odgovoriti. V društvu se trudimo imeti čim več kuharskih delavnic, strokovnih predavanj, vse vrste izobraževanj, od oklepetalnic do posvetovalnic. Dobesedno se približamo bolniku, da smo res tako na prijateljskem in da se vsi ti bolniki znajdejo in pa da nam zaupajo, kajti vemo, da dan danes je težko zaupati včasih tudi kakemu zdravilu. Tako zato se v društvu trudimo vedno stati za tem, da tisto, kar izjavljamo in pa trdimo, da je neka stvar zdravilo za bolnika s celiakijo, za tem tudi stojimo. Tako da z veseljem na spletni strani ali pa na spletu najdete te naše kontakte. Po celi Sloveniji dobesedno smo prisotni, kajte društvo je razdeljeno na podružnice in pa na Dolenjskem je še eno društvo, pravzaprav v Sloveniji delujemo dva društva, ki se pa skupaj dopolnjujeta, tako da delamo vsi za dobrobit naših bolnikov in nas vseh.